Lukas dolgo trojko. Tole! Luka Dončić za Evropsko. Medtem pa tudi Srbe čakajo, Grki v tej kvalifikacijski tekmi in pa tudi Turki. Ob odsotnosti Miloša Teodosića, Luka, trojka! Svojo roko in že gre po žogo, mimo bloka do Dimca, finta Dimca, lepo v zaključek. Proti Majku Tobija, to bo zabijanje za Tobija. Starejši pet let bolj opala, starejši pet let bolj opala, izkušen. Opala, Luka gre do konca, kozlo sebro napako Luke Dončića. Pule najprej blokiran met. Zone, ko je CSKA vse premagoval, pa je prišel na Final Four dobesedno brez poraza, pa potem na... Košarkerje, ki lahko dajo več v nekem momentu kot Miloš Teodosić. Seveda se zdi, da Miloš Teodosić spada med 12-terico, ampak... Ne bi jaz le govoril o nekih velikih skrivalnicah. Bolj mislim, da je kle... Gremo v nadaljevanje tega dvoboja. Se zdaj prav od obroča, Tobi, tri je Srb izdalje na Luki Dončiću, Luka... Luka do Majka Tobija. Nekje na 35 odstotkih. Luka lepo, Tobi, ali bo tokrat šlo? Tule je trojka. Dončić išče kontakt s Kalinićem, Dončić za dve. Čančar sam je na centralni trojki, Vlatko Čančar! Svaka malici, bliste da vas hvala, ker ste me z nami. In to, kako gaš pa nekoj, se vidimo na naslednjih tekmah. Hvala, Slovenija!